Partizanska bolnica Franja je bila del razvejane in dobro organizirane mreže bolnišnic, ki jih je v času druge svetovne vojne organiziralo slovensko odporniško gibanje. Zaradi varnosti so bolnišnice gradili na skritih in težko dostopnih mestih in tako so tudi Franjo postavili v to skrito sotesko pasice po nasvetu domačina Janeza Peternelja. Gre za hudourniško sotesko z visokimi navpičnimi stenami, ki jo je v tisočletjih izdolbel potok Čerinščica. No in ta potok je v času delovanja bolnišnice predstavljal dostopno pot v sotesko, po kateri so znosili ves potrebni material za gradnjo lesenih barak in pozneje tudi ranjence, ki pa so jim pred prenosom zavezali oči. Za varnost so poskrbeli tudi z obrambnimi bunkerji. Več teh bunkerjev so zgradili na pobočjih soteske in za primer neposredne nevarnosti tudi zaklonišča za ranjence. Bolnišnica je delovala od decembra 1943 do maja 1945. In v tem času so soteski zgradili kar 14 različnih objektov. Poleg barak za ranjence in osebje, še operacijsko barako, potem barako za rentgen, kuhinjo, potem kopalnico in pralnico, invalidski dom in celo električno centralo, tako da so imeli po barakah električno razsvetljavo. Že v času vojne so bolnišnico poimenovali po zdravnici Franji Bojc, ki je januarja 1944 nasledila ustanovitelja in prvega zdravnika, upravnika bolnišnice, doktorja Viktorja Volčjaka. V centralnem oddelku bolnišnice Franja, tu v soteski pasice, se je skupno zdravilo okoli 600 ranjencev, težjih ranjencev različnih narodnosti, medtem ko so v zunanjih oddelkih, ki se po vojni niso ohranili, pomagali še okoli 300 ranjencem. Žal vsem niso mogli pomagati, po doslej znanih podatkih jih je tukaj 78 umrlo in te so pokopali na začasnem pokopališču, ki je bilo tik pred vhodom v sotesko, na pobočju pred sotesko, vendar so takoj po vojni poskrbeli za njihov prekop. Bolnišnični kompleks je bil v povodni septembra 2007 skoraj v celoti uničen, vendar pozneje tudi rekonstruiran. Danes številnim obiskovalcem pripoveduje zgodbo o humanosti, povezanosti in solidarnosti med osebjem, domačini in borci različnih narodnosti, ki jih je na tem mestu združil boj za svobodo. Partizanska bolnica Franja predstavlja del skupne evropske zgodovine in antifašistične dediščine, je primer državljanske hrabrosti in nenazadnje edinstven svetilnik v boju s sodobnimi oblikami diskriminacije, nestrpnosti in sovraštva.